prej bo propadla država, kot pa pokojninski sistem. Zato mirno lahko rečem, razen redkih izjem, bojo pokojnine višje. Škoda, da se igrajo za tako ugodno reformo, ne bomo več dobili tako ugodne reforme za ljudi. Vladni podcast GoSee. Spoštovane gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci. Dobrodošli v 29. epizodi podcasta GoSee, ki ga pripravljamo na Uradu Vlade za komuniciranje. Z vami sem Petra Bezjak Cirman in vabim vas, da naš podcast spremljate na vseh platformah za spremljanje podcasta. V tokratnem podcastu se bomo posvetili pokojninski reformi, ki jo je Državni zbor potrdil septembra. Razprave ob sprejemanju pokojninske reforme so pestre, saj nam pokojnine pomenijo zagotovljeno finančno varnost po zaključku delovne dobe. Na to temo smo se aprila že pogovarjali z državnim sekretarjem na Ministrstvu za delo Igorjem Feketijem, danes pa smo v goste povabili generalnega direktorja Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje Slovenije, Marjana Papeža. Dober dan in dobrodošli. Lepo pozdravljeni. Gospod Papež, bili ste logična izbira za povabilo, saj ste direktor ene od 4 glavnih blagajn javnih financ, to je pokojninske blagajne, ki jo vodite že 20 let od leta 2005. In ravno stanje oziroma vzdržnost pokojninske blagajne je bil eden od razlogov za pravkar sprejeto pokojninsko reformo. Preden pa preideva na to resno temo in vprašanja povezana s pokojninsko reformo, me zanima nekaj podrobnosti o vašem delu na zavodu. Kot sem že omenila, ga vodite 20 let, kar je poseben dosežek, sploh če govoriva o tako pomembni instituciji, kot je ZPIZ, ki skrbi za izplačila več kot 650 000 upokojencem iz obveznega zavarovanja. Kaj vas je motiviralo, da ste se odločili, da delate na tem področju? Če po pravici povem, da nisem pričakoval, da na tem področju delu, tudi ko sem bil predmet na pravni fakulteti, socialna varnost mi ni bil najbolj priljubljen, bil sem pa štipendist zavoda. Ne? In kljub, da sem bil štipendist zavoda, sem se zaposlil in nisem pričakoval, da bom pokojnino dočakal na Zavodu za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Tako da, če pogledam zdaj nazaj, ali sem prav naredil, moram reči, da dinamično delo, strokovno, organizacijsko, tudi do neke mere izpostavljeno. Vmes sem menjal tudi kraj bivanja, iz Ljubljane v Maribor sem se preselil, tako da, kar je za Ljubljančana redkost, tako da čas pa hitro mine, izzivov je bilo ogromno in sem vesel, da je pred nami tudi reforma, in da jo upam, da jo bo zavod uspešno izvedel, uspešno jo bo izvedel, ampak upam, da bo zaživela. O tem bova še nekaj rekla v nadaljevanju. Verjetno voditi pokojninsko blagajno pomeni posebno poslanstvo, kajti naše pokojnine temeljijo na solidarnostnem sistemu. Kako se je vaše razumevanje solidarnosti skozi vsa ta leta spremenilo? Ja, morda sem v določenih obdobju celo govoril in tudi sedaj, da je celo preveč solidarnosti v samem sistemu, da bi socialno-varstvena politika se mogla reševati izven sistema, ampak če samo omenim, da ZPS-2N, ker ima 13 000 vdovskih, predvsem so vdove vdovskih pokojnin, zagotovljene vdovske pokojnine, kar smo dosegli v zadnjih 2 letih, mesečno povprečno 100 evrov več pokojnine, sem se 7 let boril, da je do tega prišlo, se pravi, da bi mi kdo težko očital, da tudi nisem socialno naravnan in v samem sistemu je veliko socialnih korektivov, najpomembnejše odmera od najnižje pokojninske osnove, tako da je treba eno ravnovesje, da se najde med vplačanimi prispevki in za tiste, ki niso imeli možnost, da bi imeli višje plače, da je tudi socialni korektiv, da zagotavlja eno varno, se pravi, preživljanje starosti. Kadarkoli je pokojninska reforma, se vedno govori, da je nepriljubljena, ker posega v neke že pridobljene pravice in je veliko pritiskov. Spomnimo se ene vlade, ki je morala predčasno zaključiti mandat tudi zaradi sprememb, ki jih je želela uvesti na pokojninskem področju. Kako pa se vi spoprijemate s pritiski, kako vi doživljate te nepopularne odločitve?
Mi smo v prvi vrsti izvajalci. Tudi jaz sam se moram zavedati, tudi če mi ni kaj všeč, pa bi bil jaz drugačen naredil, ko je zakon sprejet, ga moraš spoštovati. Če nisi to sposoben, potem moraš oditi, ne? Ker zakon je procedura, tudi tisto, kar sam jaz mislim, tudi ko razlagam, ni vedno vse zveličavno, so lahko različna mnenja in to je pomembno. Če se to zavedaš, je potem to drugače. Sem pa tudi vesel, da zavod je inštitucija, ki ga tudi strokovno se upošteva, posebej iz izvajalskega aspekta in do kakšne rešitve so tudi v bistvu se sprovedejo, kot jih mi predlagamo, bomo rekli, damo pobudo, ker zavod ni predlagatelj. Kakšna pa je sprememba na tem področju v teh 20 letih? Mislim, da ste prevzeli ravno vodenje takrat, ko je bila pokojninska reforma Antona Ropa. Ja, takrat je že kar 6 let že živela. Tista je bila grda reforma glede višine pokojnin. Ravno ko sem razmišljal, bi rekel, če je katera bila vredna referenduma, je bila dejansko tista, ker je posegla v višino, se pravi, da so se nižale pokojnine novih upokojencev in tudi vseh že upokojenih. 2005, ko sem aprila nastopil, je bila pa ena sreča, da smo z vlado v juniju podpisali sporazum, da se prevzame dolg iz preteklosti in od 1.7.2005 zavod posluje z izravnanimi prihodki in odhodki, kar pomeni, da ni bilo potrebno najemati kreditov, kar je bilo desetletje pred tistim potrebno. In je zakonsko financiranje zelo dobro urejeno, kar ni iz prispevkov, je iz državnega proračuna. Jasno pa je tisto težnja, da je gospodarstvo v dobri situaciji, kar pomeni, da je tudi pokojninska blagajna v dobri kondiciji in da iz proračuna, da se zagotavlja čim manj sredstev in čim več iz prispevkov. To je glede financiranja ves čas bilo dobro zagotovljeno, kar nisem imel dejansko teh skrbi, kot mislijo, da ko sem se zvečer ulegel, ali sem razmišljal, ali bo denar ali ne bo, tukaj ni bilo vprašanja, da bi se katera vlada ali pa kjer minister privoščil finančni, da ne bi bila zagotovljena sredstva in zadnjega v mesecu splačane vse dajatve. Zdaj imamo tudi po podatkih Eurostata iz avgusta letos najnižjo brezposelnost v Evropski uniji, v Sloveniji. Torej imamo največ delovno aktivnih ljudi, okrog 1 milijona, ne? Ja, morda imamo celo premalo brezposelnih, ker trg dela bi še, posebej gradbeništvo, turizem in še kje druge IT-ovsko področje. Jaz mislim, da če imamo zadnja 3 leta nekje blizu 1 milijona, da smo nekje en plafon dosegli, posebej zato, ker ni kadra in dovolj, da bi najbrž do 1.050.000 pa trg potreboval, imamo pa že okoli 170.000 tuje delovne sile. In to je dobro, da ste omenili za pokojninsko blagajno. Ja, čim več je zavarovancev, tem bolje, ne? Torej, za razumevanje prednosti, ki jih prenaša pokojninska reforma, moramo najprej sploh razumeti, kako deluje naš pokojninski sistem. Omenila sem že, da je solidarnosten. Kako bi ga vi v nekaj stavkih opisali? Ne bi rekel, da je solidarnosten. Se pravi, je pokojnina odraz plačanih prispevkov, je ekonomska kategorija z elementi solidarnosti. Je pretočen sistem, se pravi, tisti, ki so aktivni, plačujejo za tiste, ki so upokojeni, tisti, ki so upokojeni, pa so prej plačevali za tiste, ki so bili takrat upokojeni. To dejansko funkcionira. Jasno so očitki, da čedalje manj zavarovancev plačuje za enega upokojenca. Če grem 50 let nazaj, ne, pred 50 leti je bilo manj kot 200.000 upokojencev, pa je bilo okoli 600.000 zavarovancev, zdaj pa imamo čez 650.000 upokojencev, zavarovancev 1 milijon, razmerje je bilo takrat 1:3,5, sedaj je 1:1,55. Če bi kdo rekel, ja, dobro bi bilo, da bi bilo 1:3, tudi trg dela se je spremenil, digitalizacije takrat ni bilo, tako da ne moramo zdaj isti imenovalec poseči. Kaj je pomembno? Da je čim več zavarovancev, pa da so plače, ki jih imajo delavci, čim više, ker potem je čim več prispevkov. Delovna mesta, kjer je dodana vrednost velika, tiste so dejansko najboljša. Jaz včasih doma starši skoraj da spričkam, ko moj oče rad reče,
jaz sem si zaslužil svojo penzijo, pa jaz rečem, ja ne, jaz jo zdaj plačujem zate. Ampak zaslužil pa je, Ja, ker je takrat plačeval. Ja, in to se mi zdi, da se morda upokojenci še niso dojeli, ne, odkot prihaja ta denar, da so oni za svojo mamo pa očeta plačevali, mi pa zdaj za njih, ne. Pred leti so novinarji spraševali mlade, ali bi plačevali za tiste, ki so v pokoju, pa so rekli, raje ne. Ampak če bi jih povprašali, ali boste bi plačevali za svoje starše, bledke babice, bi bil pa odgovor ja. Tako da je odvisno, z katere percepcije pogledamo. Tako da jaz se tudi strinjam s tem pristopom. Morda tudi zaradi tega nikoli ni v Sloveniji zaživel drugi steber? Ne, drugi steber, bila je celo ideja individualnih računov. To je bilo leta 2009, da bi bil ničelni steber, pa potem sistem NDC in potem steber navideznih računov. Ne? In to pomeni, kot da bi ti zabeležili, koliko si ti prispeval. Ne? Če pogledamo, tudi sedaj imamo vse podatke, koliko je nekdo imel bruto plače, koliko je prispeval in iz tistega izračunamo pokojnino. Pa pozabili so pri tistem NDC, se pravi sistem navideznih računov, že beseda navidezni je malo čudno, pa tudi ničelni steber, ko bi vsi dobili enako, pa rečemo 300 €, ostalo pa dejansko koliko si vplačal, kar pomeni, da bi za te z nižjimi pokojninami bilo bistveno slabše. Pozabili so, kako bi uredili invalidsko zavarovanje, pa družinske, vdovske pokojnine, kjer je pa več kot milijarda sredstev. Tako da takrat tudi sam sem nasprotoval, ko je minister Svetlik to želel promovirati, pa tudi sindikati so bili neomajni. To ne pomeni, da smo proti drugemu stebru, kjer bi bil obvezen, ampak ne na račun prvega stebra. Ne na račun prvega stebra, ne, to. In sem vesel, da pri tej reformi je tako težo se dalo prvemu stebru in da ni bilo tudi v enem trenutku vprašanje, da bi se ta prvi steber osiromašil, ker pokojnine iz prvega stebra, za katere garantira država, pomenijo zagotavljanje tudi socialne varnosti v tretjem življenjskem obdobju. Ekonomisti določeni so ravno izpostavili, da se nič ni naredilo na področju drugega stebra. Glejte, lahko bi se več naredilo, se strinjam in tukaj tudi bi v določeni meri se moglo, se pravi, delodajalci niso bili naklonjeni, da bi bilo obvezno zavarovanje in da bi določeno prispevno stopnjo tudi plačevali, rečemo, v začetku 1% točko, potem 2, pa največ 3 in isto tudi delodajalci, tako da ni prišlo. Ekonomisti imajo drugačne težnje, ne, niso toliko naklonjeni prvemu stebru, saj določeni mladi in mislijo, da bi z drugim stebrom bistveno več dosegli, o čemer se pa dejansko sam ne strinjam. Zdaj ste vi našteli že nekaj reform, ki so bile v tem vašem obdobju storjene in sprejete. Kaj je sploh glavni namen teh reform? Zdaj bom samo eno statistiko navedla, in sicer danes je od 65 let starejši vsak 5. prebivalec, čez 35 let bo vsak 3. Torej, kot kaže, bomo čedalje več in več prispevali v pokojninsko blagajno, ker bo več in več upokojencev, ker dlje živimo. Tako je, ne, in to je normalno. Zdaj tudi, če se vrnem nazaj, da leta 1975, da je bil delež v strukturi prebivalcev, pa jih je bilo manj, okoli 1.800.000 v Sloveniji, je bil delež 11%, v lanskem letu dobrih 30% delež starejših upokojencev v številu prebivalcev. Dejansko moramo zagotoviti, da bojo tudi dodatni viri. Govorilo se je včasih o demografskem rezervnem skladu, tam smo 10 let zamudili. Na nek način je Kapitalska družba majhni del demografskega sklada, ampak pomembno je, da imamo večjo dodano vrednost delovnih sil. Če bodo roboti opravljali delo namesto nas, pa bo treba, bomo rekli, obdavčiti ali oprispeviti robote, da se bo nabralo dovolj sredstev. Jaz verjamem v pokojninski
sistem, ki je pridobit civilizacije. Pred 15 leti sem celo imel naslov, ko sem izjavil, prej bo propadla država kot pa pokojninski sistem. Zato so pa potrebne prilagoditve in reforme. Ne moramo capljati na mestu, ker potem pa bi lahko zgodilo, da bi naenkrat se zgodilo, da bi bili revni upokojenci. Tudi ta reforma je, tako kot prejšnje, nastala v soglasju z ekonomsko-socialnim svetom, torej tudi delodajalci in večina sindikatov se z njo strinja. Vi pa ste zanjo dejali, da je to do sedaj najmanj neugodna, pod narekovaji celo prijazna reforma. Res je. Začel sem z reformami leta 1992, ZPS-1, ki je bila grda, ZPS-2 je bila delana v času krize, ampak je vseeno ostalo padanje odmernega odstotka, ni bil samo težnja stabilnost sistema, blagajne, ampak tudi dostojne pokojnine. ZPS-1 je samo slonel na stabilnosti sistema, stabilne blagajne. Ta reforma gre pa bolj v smeri dostojnejše pokojnine. Malo se izogibam izrazu dostojne pa blaginji, ker tukaj so različni pojmi. Dostojna lahko je za nekoga dostojna 1000, za nekoga pa 2000 ne bo. Odvisno na kakšnih delovnih mestih je delal. Če pa rečem dostojnejše, pomeni, da bojo pa višje, kot so sedanje, in tukaj, bom preprosto rekel, misija nemogočega, ko so bila izhodišča, pa ko je bila bela knjiga, da bomo dobili tako ugodno reformo za dostojnejše pokojnine, posebej za tiste, ki imajo najnižje pokojnine. Tako da mirno rečem, da je to najmanj neugodna, tle ne rabim pod narekovajem, prijazna pa zato, ker določene stvari pa le prinaša, da lahko rečemo, da je reforma, ker ko slišimo besedo reforma, pomeni, da pričakujemo, da bo več ali manj vse šlo na slabše. Tukaj pa ne gre na slabše, ampak so potrebne prilagoditve, ki bi bile lahko bolj neugodne, kot so, prinaša pa vrsto, tukaj imam napisano na 2 straneh 24 zadev, ki že v letu 26 prinašajo in za sedaj upokojene in za nove upokojence, in to ni začasno, ampak trajno, če bo začelo veljati ugodnosti, ki vplivajo na višino pokojnine. Naštejte kakšno. Zimski dodatek, ki naj bi bil letos 150 evrov, potem do 250 evrov bi se dvignil, preko 650 tisoč upokojencev dobi 11 tisoč invalidov, potem invalidske pokojnine grejo iz te najniže 41 pokojninske osnove na 50% pokojninske osnove, kar pomeni namesto 490, 610 evrov. To je 120 evrov na mesec, na letni ravni 1440, to je, kot bi dobil skoraj 3 pokojnine, in teh je 9000. Še 14 tisoč je takih, ki pa so med 490 pa 610, ki bi dobili tudi več, pa vpliva tudi na odmero vdovske, družinske, najnižjih, nadomestili iz invalidskega zavarovanja, kar pomeni okoli 50 tisoč teh, ki imajo najnižje prejemke, bi dobili več, že bi jim pripadalo od 1. 1. 2026. Tako da delavska koalicija, ko govori, da za te, ki imajo najnižje pokojnine, je najmanj poskrbel daleč od tega. Tako da sem celo, ko smo bili v studiu 17, pa ko sem imel na Dobro jutro, rekel, da bi jih pričakoval s transparenti v podporo tej reformi, ne pa zbiranja podpisov. In škoda, da se igrajo za tako ugodno reformo. Ne bomo več dobili tako ugodne reforme za ljudi. Vse centrale sindikalne, torej 6, podpisalo in 1 ne. Ja. To je tudi zgovoren podatek. Sindikati so bili odlični pogajalci, imeli so odlično ekipo in so dosegli več, kot bi kdorkoli pričakoval. Odmerni odstotek 70, pa 50% tisto, pa še kompenzacijski ukrepi, ker mogoče se bo imela čas še, da dotakneva, da še povem, kje stvari so zelo pomembne pri tej reformi. Ob tem, ko je Ekonomsko-socialni svet prižgal zeleno luč za to pokojninsko reformo, je minister Mesec dejal, da to ni takšna reforma, kot je bila v Franciji,
kjer se spomnimo, so drveli množično na ulice, protestirali in še danes ima Francija težave zaradi te pokojninske reforme. Verjetno bi se s tem njegovo prispodobo strinjali, a ne? Ja, dogovor. To je bilo pomembno, dogovor med socialnimi partnerji, pogajanja niso bila enostavna, ampak na koncu so se poenotili in je prišlo odličen rezultat. Vsi bi pa zgubili, če ne bi prišlo do dogovora. Se pravi, za vzdržnost sistema in za dostojnejše pokojnine. Potem pa greva na te konkretnosti v pokojninski reformi. Kaj dejansko pomeni postopen dvig starosti za upokojitev na 62 oziroma 67 let? Kdo bo delal dlje? Pomembno sporočilo te reforme je, da 2 leti pogoji ostanejo enaki. Kar nismo pri prejšnjih reformah poznali, decembra je bila sprejeta, v januarju smo šli že v živo, pogoji so se spreminjali, da te, ki so se vključili v zavarovanje med 20 in 22 letom, bojo potem delali več. Ampak napačno je tolmačenje in razlaganje, ko rečejo, 2 leti bojo delali več. Nekateri nič več, kdor je vstopil v zavarovanje z 22 leti, pa tja do 25 leta se za njih nič ne spremeni. Za nekoga, ki je vstopil v zavarovanje z 21 letom, bo leta 2035 mogel delati 1 leto več. Že sedaj morajo delati več kot 40 let tisti, ki so vstopili v zavarovanje med 15 letom starosti pa do 20. leta starosti. Vemo, da tistih s 15, 16, 17, 18 jih je zelo malo, ki vstopajo v zavarovanje, kar pomeni, da jih nič več se ne bo upokojilo z več dobe kot 40, ker se bo ta vstop v zavarovanje se avtomatično tudi premaknil. Kar pomeni, če ne bi bilo dviga starostne meje, potem pa res ne bi mogli govoriti o reformi, v tisti, da je nekaj slabšega, ampak nujnega. Od 65 do 67 se bo pa dvignilo tudi postopoma za tiste, ki pri 65 pa do 67 leta še ne bojo dopolnili 40 let pokojninske dobe. Pomembno sporočilo, ki je daleč od tistega, kar je bilo predvideno v beli knjigi, ko je bilo najmanj, da bo se dvignila doba na 42 let, pa tudi padli zakon na referendumom leta 2010 je imel 42 že. Tukaj ostaja 40. Ampak, kot smo rekli, nekateri bojo delali dlje, kot tudi že zdaj delajo, je pa notri prenešeno v ta zakon, kljub temu, da ne bojo dosegli starosti, pa bojo dosegli že 40 pokojninske dobe brez dokupa do konca 34, potem pokojninske dobe, da se bo tista doba nad 40 vrednotila ugodnejše. Primer, nekdo, ki je zdaj delal 2 leti več mogel delati, da je dopolnil starost, se mu je ta doba vrednotila 2x1, 36 je 2,72, po novem se mu bo vrednotila 2x3, se pravi 6 odstotnih točk proti 2,72, to je nekje za 5 odstotkov višjo pokojnino. Se pravi, se je gledalo, kjer se je le dalo, da se še ugodnejše prinese not. Na koncu smo skoraj vsi padli tiste, da smo iskali noter, tudi jaz, da smo iskali, kje bi lahko še kakšno stvar, ki bi bila ugodna za višino pokojnin. Zato mirno lahko rečem, razen redkih izjem, bojo pokojnine višje. Kritiki ravno tole govorijo, ne, da tisti, ki se tako zgodaj začnejo delati, so zdaj že utrujeni in najbolj izmučeni. Verjetno sklepajo, da gre to za neka nižja delovna mesta, kjer fizično delaš, ne, in da bo ravno tam moral dolgo delati. Ampak gledajte, to je že zdaj. Nekdo, ki je vstopil v zavarovanje med 15 in 20 letom, mora več delati. Moški, ki je vstopil v zavarovanje s 15 leti, mora delati 43 let, ženska 42 let. To velja že sedaj. Ampak je pa še v zakonu o urejanju trga dela en inštitut 80, 90, 100. Se pravi, da je možno, če ne izpolni pogoje, pa je star že 58 let ali pa ima 35 let dobe, postopno bo teh 58 šlo do 35. leta na 60, lahko se z delodajalcem dogovori, da četrtino manj dela. Se pravi, je pomemben ukrep. Nekdo, ki je pa res zdravstveno prizadet, se pa lahko krajši delovni čas iz invalidskega zavarovanja
polni delovni čas, na drugem ustreznem delu z omejitvami ali pa tudi invalidska upokojitev. Tako da je teh možnosti veliko. Pa še enkrat pravim, največ 2 leti dlje bo treba delati, komi od leta 35 in ne za vse, samo za nekatere, ki so se vključili v zavarovanje za 20 leti starosti. Omenjali ste te novosti za starejše delavce, to mislim, da stopi v veljavo s 1.1.26. Tako je, to pa v vsakem primeru. Potem ste že nekaj omenjali, tudi če boš delal dlje, boš imel pa boljšo pokojnino. Kaj to pomeni? Zvišanje pokojninske osnove, kaj vse se zgodi pri tem? Zdaj bomo rekli, dalj delaš, imaš višji odmerni odstotek, če je na 40, ima pokojninske dobe brez dokupa, se v 3 letih zavarovanja dobiš lahko največ 9 odstotnih točk, kar pa pomeni 14% višjo pokojnino. Najbolj plodna leta so v času, ko imaš 40 let pokojninske dobe brez dokupa, sedaj pa starost, ker imaš že 40% pokojnine dobivaš, pa še pokojnina se ti poveča. Dobra tretjina, 35% starostnih upokojencev že sedaj, vsako leto, zadnja 3 leta, ima odmero pokojnine od najnižje pokojninske osnove. Če to pretvorimo naprej za nove, pomeni, da je vseeno, ali imaš 24-letno povprečje, ali bo imel pa 40-5, bo imel od najnižje. Kar pomeni, da za njih podaljšanje nič ne vpliva. Podaljšanje nič ne vpliva tudi za tiste, ki bojo imeli tudi kasneje odmero od najvišje pokojninske osnove. Nič ne vpliva, ampak teh je malo. Za invalidskih upokojencev je pa 2/3 tistih, ki imajo od najnižje, se pravi za 2/3 invalidskih upokojencev, če predvedemo to, ne bo nič vplivalo. Pa kaj se je še iskalo? Da določena leta, čas brezposelnosti, ko je nižje nadomestilo, matere, ko delajo krajši delovni čas po zakonu o starševskem varstvu, se bo ugodnejše vrednotil, kot da so matere ves čas delale, za brezposelnost se bo pa vzela plača pred letom, predno so nastopili brezposelnost in prejemali nadomestilo. Študentsko-dijaško delo se ne bo upoštevalo v izračun pokojninske osnove in tudi za invalidsko zavarovanje, za invalidsko pokojnino odmero in tudi posledično za nadomestila se ne bo upoštevalo, če je manj kot 6 mesecev. Tako da tukaj je že dobra kompenzacija, ampak ne bo začela veljati 1.1.2028, ko bi se podaljševalo referenčno obdobje, ampak že v 26, pa odmerni odstotek. Odmerni odstotek je pa taka kompenzacija, da razen za tiste, ki niso imeli res zelo nizke, visoke, nizke, morda je nekdo bil na SP, pa je šel na visoko, pa spet nekateri špekulirajo, pa plačujejo najnižje, ker mislijo, vse imamo za 24 let. To državni sekretar lepo tudi razjasni, tudi številkami, ampak tudi tisto osnovno. Ni pravično, da nekdo, ki več vplačuje, dobi enako pokojnino, oziroma kdo, ki manj, dobi celo višjo, se pravi, tukaj pa 40-5, tudi mi smo nekaj izračunov naredili, tudi enega ni za temi 70%, ki bi imel nižjo, dejansko se jim poveča. Te, ki bo imeli pa od najnižje, pa najbrž bi že radi, da bi že naslednjo leto to veljalo, odmerni odstotek in tudi 40-5, ker bi se jim direktno povečala pokojnina za 10%. Da pa nekdo od teh dela še 3 leta dalj, bi že prišel, zdaj ima 781, potem bi pa s tem prišel pa že z 79%, odmernih odstotek 79, bi že prišel nad minimalno plačo, tam nekje 950 evrov. Zato to poudarjamo, je za te z najnižjimi pokojninami najbolj poskrbljeno. Igor Feketija je to pojasnil tako tudi v našem podcastu, imel isto vprašanje kot vi. Mladi, vedno rečejo, da njih pa pokojnine ne bodo dočakale. Kaj pa pomeni ta reforma za mlade? Glejte, jaz sem se zaposlil na pokojninskem, pa sem rekel, 40 let je tako daljeno, da ne bom doživel. Sodelavka je bila stara 50 let, pa sem jo gledal, kaj ona v službi še dela. To je percepcija mladih in to jim ni nič za zameriti. Ampak kaj se je zgodilo 1.2.2015, ko je bilo uvedeno, da se plačujejo prispevki in prizna doba za dijaško in študentsko delo. Tukaj
zelo pomembno, da dobimo preko 80 milijonov v blagajno, da imajo mladi dobo. 2 meseca, 18 dni je bilo lansko leto v povprečju vključenih preko 100 tisoč, ampak ta zavest, da nekdo plačuje pol leta ima dobe, 1 leto, 2 leti, 3 leta, in mladim ni več vseeno, kako bo s tem sistemom, v katerega so oni že nekaj vplačevali. In je zavest drugačna, kot je bilo včasih. Tudi so delali eno anketo, mislim, da te študentske servis, da je delal anketo in da je na 4. mestu bila med mladimi, kakšna bo pomembnost pokojnine. Tako da tukaj je za mlade pomembno in tudi pomembno sporočilo te reforme je, da se tudi za naprej vzpostavlja temelj oziroma še nadgrajuje dostojnejših pokojnin, kar mladi se zavedajo, da bojo še 1-2 reforme doživeli, tako dobre ne bo, po moji oceni, da se bojo lahko pokojnine znižale, ampak če bi imeli zdaj, ne bi imeli tako dobrega temelja, potem bi lahko rekli, ja, to pa se ne splača. Zdaj pa je ta prvi steber tako stabilen in upam, da bo zaživel ta reforma, da imajo mladi izredno dobro popotnico tudi za naprej. Boljšo kot mi, ko smo doživeli ZPIZ-1, ko so dejansko je bil poseg v pokojnino starostno in tudi ostale. Grob poseg, ki ga je ZPIZ-2, ZPIZ-2G in še posebej pa ta sistem popravlja za naprej. In za nekatere tudi za nazaj. Torej tudi ta stavek, da za njih pa ne bo več penzije, ne vzdrži. Glejte, hitro čas mine in ni nič narobe, če mladi imajo jasno fokus, da bojo dobili službo, da bojo si ustvarili družino, da bojo dobili stanovanje, da bojo lahko, to je tista percepcija v začetka, potem pa čas hitro mine, zato pa pravim, dodatna zavarovanja je tudi dobro razmišljati, se pravi, da tudi če manj sredstev nalagaš, je vseeno drugače, a jih nalagaš 30-40 let ali pa 10-20 let. Tako da je treba tudi iz tega aspekta razmišljati, tudi ne samo obvezno, tudi dodatna zavarovanja. Bi še želeli karkoli izpostaviti iz te pokojninske reforme? Ja, otrok, se pravi, odmerni odstotek za otroke. Bil je celo sprejet, rečem celo, ker ponavadi se to ne zgodi, amandma opozicije, sedaj imamo odmerni odstotek za največ 3 otroke, po novem ni omejitve. Odmerni odstotek za otroke namesto 1,36 bo že takoj 1. januarja, če bo začel veljati, pa upam, da bo, 1,6. Odmerni odstotek za vojaščino, potem moramo tudi povedati, da prvo leto otrokove starosti je bila zdaj priznano možnost znižanja ali pa odmerni odstotek. To je skrb v 1. letu otrokove starosti. Zdaj je odpadlo za vsakega rojenega otroka ali posvojenega se to ureja. Nadomestila iz invalidskega zavarovanja bojo nekatera se dvignila ta nova med 33 in 75 odstotkov. Za vdovske, se pravi, da gre že januarja bi se že dvignili iz 70 na 75, to je 7,1 odstotka, pa potem 27 na 80, to je 14 odstotkov više pokojnine. Je ogromno teh stvari, ki so za dobrobit. Najnižje pokojnine, ki jih prejema 8 tisoč, ne bomo rekli z 29,5 na 30 odstotka, pa kdo rekel, to je pol odstotne točke, to ni nič od najnižje pokojninske osnove. Ampak to pomeni 150 evrov na leto, kar ni zanemarljivo za nekoga, ki ima 350 evrov. Pa ko smo rekli, tukaj 150, pa božičnica 150, oziroma zimski dodatek, tako da je tega res veliko in bi bilo dejansko res škoda, da ne bi. Tudi se dvigne, čeprav malenkostno zagotovljena invalidska starostna pokojnina, ampak tudi 36 evrov več. Usklajevanje pokojnin, brez podaljšanja obdobja pa spremembe usklajevanja pokojnin bi težko rekli, da je reforma, potem bi bilo brez veze, da se dela, pa samo bremeni blagajno za temi novimi ugodnostmi, ampak tudi z dogovorom z upokojenci je bilo, se pravi z DUS-om in
se pravi s sindikatom upokojencev, dogovorjeno, da se podaljša obdobje, kjer bo 50-50, 9 let. In komaj 2045 naj bi bilo 280. Pa so varovalke, da vsakih 5 let se ekonomsko-socialni svet sestane in gotovi, kaj to drugačen način usklajevanja pomeni na višino pokojnin. Pa če pogledamo nazaj, ne, pri ZPS-2 se je bilo, a bo 70-30 ali bo 60-40, na koncu je bil sprejeto 60-40, pa 3 leta se pokojnine niso usklajevale. Ko bo prišla kriza, se bo posegel v usklajevanje pokojnin. Zdaj pa, če primerjamo, tisti, ki imajo nižje pokojnine, so večkrat rekli, zakaj se ne usklajujo, da dobimo vsi v enakem znesku. Ne? S tem se ne strinjam. Se pravi, pokojnina mora biti odraz plačanih prispevkov in ohranjati vrednost. Če pogledamo malo slabše pokojnine, uskladitev, naprimer naslednje leto 0,5%, v primerjavi z zimskim dodatkom. 0,5% pomeni za tiste, ki imajo 500 evrov pokojnine, 30 evrov na letni ravni. Zimski dodatek pa naj bi bil 170. Kar pomeni, da dejansko tisti, ki ima pa 3000, bi pa 0,5% pomenili 180 evrov, samo tisti bi imel manj, ostalim pa dejansko zimski dodatek, ki je bil tudi z namenom kompenzacije slabšanja uskladitve pokojnin, za tem, ki so že upokojeni, ga daleč prekaša, ne samo kompenzira. Tako da je, ne, ko gledam pa razmišljam, ne vidim logike, ne, zakaj bi te, ki imajo naziv delavska koalicija, ki imajo tisti interes, da mislijo, da ta reforma ni dobra. In da bi pobrali samo smetano, ki je sedaj v zakonu in tiste 3 stvari spustili, tako se pa ne prilagaja pokojninski sistem, ki, kot smo rekli, potrebuje prilagoditve za vzdržnost. Ne moreš ti samo reči, toliko in toliko bo, ne boš pa vedel, od kje bo nakazano. Očitajo pa glede, predvsem, da se prispevna stopnja delodajalcev ni dvignila. Tukaj mene ni presenetilo, da se ni dvignila, ker če bi mogel pred pogajanji to napovedati, bi rekel, da bo ostala enaka. Višja prispevna stopnja ne pomeni za višino pokojnine ne cent više, ne niže. Jasno, če bi se izenačila iz 24,35 na polovico, da bi bila 12,75 za oba, bi to pomenilo, da bi bile neto plače višje, do kar se tudi jaz strinjam. Ampak kaj bi bilo nevarno? Ko bi delodajalec mogel dvigniti bruto plače, bi rekel, ne bom bruto plače dvignil, saj delavec je že neto plače že dobil v okviru nižje prispevne njihove stopnje. In kaj bi to pomenilo? Da bruto plače ne bi šle gor in bi pokojninska blagajna prispevkov manj dobila. Da ni pa zanemarljivo, okoli 280 milijonov je 1% točka prispevne stopnje več za delodajalce. Recimo, če bi bilo 3, je to že blizu 900 milijonov, kar pa ni zanemarljivo za obremenitev delodajalcev, ki pa niso tisti, da so a priori rekli ne, so rekli pod pogojem, če so kompenzacijski ukrepi na drugi strani. Ko nekateri rečejo, delodajalci pa niso nič prispevali. Prispevali so dogovor, tudi oni so se mogli strinjati za 70%, za 50% in za druge ugodne stvari, da je prišlo ZPS-2O z takimi ugodnosti, kot sem že prej rekel, ki so tukaj 24, ki že začnejo veljati, tiste neugodne, razen usklajevanja, ki smo pa rekli, da je kompenzirano z božičnico oziroma letnim zimskim dodatkom, pa lahko samo upamo, da ljudje ne bojo nasedli populističnim izjavam, neresničnim izjavam in da bojo dejansko verjeli stroki. Pa upam, da ne bo šel kdo podpisati, ki bi iz 490 mu šla pokojnina na 610, pa bi verjel, kako se za njega ne bo spremenilo in bi bil ob 1440 evrov na letni
ravni. Ne vidim, kje imajo obraz, da te ugodnosti bi preprečili za toliko število tistih, ki imajo najnižje pokojnine. Ja, tisti, ki ne spremljajo tega, nismo niti povedali na začetku, da zakon še ni v veljavi, saj trenutno poteka zbiranje podpisov za morebitni referendum in da mora delavska koalicija zbrati 40 000 overjenih podpisov in potem se razpiše še referendum. Upam, da ga ne bo. In zato sem jaz sem večkrat danes rekel, upam, da bo uveljavljen. Da bo prevladal razum. Tako je. Za konec vprašanje, ki je verjetno najpogostejše za vse tiste, ki se nameravajo v teh mesecih upokojiti. Večkrat ste že povedali, kdaj se bolj splača, konec tega leta ali 1.1.26? V naslednjem letu, ni treba 1.1., čim dlje. Zdaj pa poglejmo, te, ki se bojo naslednje leto upokojili namesto letošnjega leta, ker bo ugodnejše, nekje 2,5%, če bo začela veljati ta reforma, se pravi ZPS-2O, bojo imeli tudi ugodnejše vrednotenje za otroke, tudi odmera bo ugodnejša, tako da upam, da bojo posebej te, ki imajo otroke ali pa so služili vojaški rok, deležni ne samo ugodnejše upokojitve in višje pokojnine zaradi tega, ker je ugodnejša upokojitev po sedanjem zakonu naslednje leto, ampak tudi zaradi uveljavitve nove. Ko smo gledali, ker je vedno varovalka, da se lahko, če izpolniš pogoje do konca leta, upokojiš po teh pogojih kadarkoli, ta varovalka je bila vedno zato, ker so po novih pogojih so bile vedno slabše upokojitve in višina. Tukaj trenutno, ne bom rekel, da ga ne bomo našli, ne najdemo primera, ki bi bil v letu 26, da ne bi bilo po novem saj enako ali pa v večji primeri ugodnejše, kot je po sedaj veljavnem zakonu. To pa tudi nekaj pove. Torej, dlje, ko bodo delali v letu 26, boljše jim bo. Kot smo pa rekli, ugodnejše vrednotenje in so potem višje pokojnine, kdor je še pri močeh, pa da nima še drugih zadolžitev, da ga žena ali mož čaka, da bosta skupaj preživela, da ne bo en doma, en pa to, ali vnuki čakajo, da jih stari starši čuvajo, pa da se dobro počutijo, je tudi ta aktivnost čim dlje, ker bo tudi višja pokojnina, pa bomo rekli, ob plači je tudi 40%, prva 3 leta, potem 20%, pa v povprečju je plača višja kot pokojnina. Odlično, upam, da se čim več takšnih sodelavcev najde. Hvala lepa, gospod Papež, da ste bili z nami. Bilo je zelo zanimivo in veliko novega ste povedali. Hvala tudi vam in vse dobro. S tem smo zaključili današnji podcast. Hvala in nasvidenje.